Nedeljska kuhinja. Dobar dan, poslušalke in poslušalci današnje nedeljske kuhinje in dobar dan, moja gostja, naravovarstvenica in ekologinja Andreja Slameršek. Dobar dan. Pojdiva najprej k začetkom pravzaprav vašega naravovarstvenega in ekološkega dela. Kdaj ste nekako začutili, da je ekologija, narava, okolje to, kar vam malo več pomeni kot morda komu drugemu? Narava in ekologija sta meni vedno pomenile zelo veliko. Že kot otrok sem zelo rada bila v naravi in se zelo rada opazovala živali in rastline. Potem pa sploh nisem vedela, da obstaja naravovarstvo v Sloveniji oziroma nasploh. In v času študija sem se začela bolj podrobno ukvarjati z ekologijo in pa seveda takrat so tudi zraven začele prihajati naravovarstvene vsebine, kajti pri ekologiji in teh živalskih rastlinskih vrstah, potem vedno hočeš nekaj narediti, da bi jih ohranil, da ne samo prideš na teren pa jih opazuješ, ampak si začneš želeti tudi, da bi jih ohranil. In po študiju tem, sem se vpisala na podiplomski študij varstvo naravne dediščine, katerega nažalost nisem končala. Končala nisem ga zato, ker mogla bi še spisati magistersko nalogo, ampak takrat sem se že začela z naravovarstvenimi problemi ukvarjati in ko sem dala na tehnico ali pridobiti papir magistra naravovarstva ali si se boriti za naravo in takrat uspeti rešiti kakaj košček narave, sem se raje odločila za naravo. Ni vam žal? Niti malo. Kako bi tako preprosto običajnemu človeku predstavili ekologijo in naravovarstvo? Ponavadi, ko slišimo za ti dve besedi, si lahko zelo veliko predstavljamo, pa marsikdo ima tudi negativno mnenje o ekologih in okoljevarstvenikih. Tako je, ponavadi imamo negativni prizvok, ampak to je zato po moje, ker nas je zelo majhna skupina in ponavadi tudi takrat skočimo v zrak, ko se začne nekaj dogajati, kar ponavadi ljudem ni všeč. Drugače pa kako bi jaz razložila ta poklic oziroma to poslanstvo? To je pač, ko priješ na teren, ko vidiš, da se zadeve uničujejo, da več ne gre tu samo za uničevanje živali in rastlin, ampak da to tudi posega na človekovo življenjsko okolje in sicer na te osnovne dobrine, kot so voda, hrana in zrak. In takrat vidiš bistvo, da ko se boriš za naravo, se hkrati tudi boriš za osnovne človekove pravice, ki so ponavadi kršene in ki bi mogle biti v bistvu za vse, kako bi rekla, tudi tiste najnižje sloje, za vse so enake. Vsi potrebujemo vodo, vsi potrebujemo hrano. In to sem jaz videla tudi to dodatno vrednost, da preko narave lahko tudi varujemo te osnovne dobrine. Kdo krši te človekove pravice? Ljudje sami? Ljudje sami smo tisti ponavadi, ampak jaz ne bi toliko rekla nasploh ljudje, ampak ponavadi tisti investitorji oziroma ljudje, ki imajo ogromno kapitala, ko jim je bistvo vse eno za navadne ljudi, jim je vse eno, če jim uničijo življenjsko okolje, jim odvzamejo vodo, jim odvzamejo površine za zemljo, kjer bi si pridelovali hrano, ker njim je pač interes samo, da zaslužijo. Ne glede na to, kakšne posledice pustijo lokalnemu prebivalstvu. Obstaja kje v svetu kakšen primer dobre prakse, kjer bi vlagatelji gledali tudi na okolje? Jaz, ko se s temi stvarmi ukvarjam, dejansko tega še nisem zasledila. Ponavadi je vedno tako, ali investitorom čist uspešno uspe postaviti svoj projekt. Tam, kjer pa se potem ljudje zoprstavijo, tam pa potekajo ponavadi zelo hude bitke. Tudi, ne vem, zdaj pred kratkim čisto kaj spremljali Dakota, kjer želijo potegniti preko indijanskega zemljišča naftne te vode, kjer v bistvu so celo na njih spuščali pse. Pa tudi, kot veste, ne vem, če ste že slišali, da lani je bilo recimo več kot 150 aktivistov tudi po svetu ubitih in največ prav na področju energetike, ker so se borili za to, da ne bi lokalna ljudstva bila izgnana iz svoje zemlje in da jim ne bi bila ta odzeta voda in pa krati prst, ker si pridelujejo hrano. Takih hudih primerov pri nas ni?
Ja, jaz bi kar rekla, da so. So že. So že, mogoče ne do take skrajnosti, da bi se ljudi ubijalo in da bi se na njih spuščalo pse, ampak so kar hudi. Še hujše pa je to, da ponavadi grejo te zadeve potem vse preko vlade, preko naših ministrstv in tega. V bistvu imajo ponavadi ti ljudje razpredene lovke povsod. In ponavadi, ko se mi vtaknemo primer, potem vidimo, kako razsežni so ti problemi. Da dejansko misliš, da se vtakneš v eno stvar, na konci pa vidiš, da moraš celi kup inštitucij potem spremljati, nadzirati in se boriti za to, da se stvari postavlja na svojo mesto. Imate torej veliko dela ekologi? Ogromno. Toliko za začetek tega najnega pogovora, nekaj glasbe si bomo sedaj privoščili po vašem izboru, Andreja Slameršek, potem pa nadaljevali pogovor. Ja imam plan, genijalan, miriše stara dobra anarhija i pozitiva što diše sana. I ti si ta koja me zna koliko iznad svog kaosa, samo radost nas izbavlja van. Energija ko dobar dan, nisam bolestan, nisam umoran i trezveno svemu san. Razmišljam, sad ti je dan izazovan, u ovoj zemlji skroz inspirativan. I ugušiti me neće masa malog građana. I to je taj moj mali plan, miriše stara dobra anarhija i pozitiva što diše sana. I ti si ta koja me zna koliko iznad tvojeg kaosa. Samo radost nas izbavlja van. Jer svako zna da pravila u svom selu si reća kovana. Sujeta malih ljudi je presudna. Ambicija zabranjena i podneblje koje snagu ubija. Što svoje zlove stavljaš iznad moći da se ospare. I nema tu šta da se zna, samo stara dobra anarhija i pozitiva što diše sada. I ti si ta koja me zna koliko iznad tvojeg kaosa. Samo radost nas izbavlja van. Na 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 na. Naravovarstvenica in ekologinja, poslušalke in poslušalci, Andreja Slameršek je naša gostja v današnji nedeljski kuhinji. Andreja, izhajate iz Hajdine pri Ptuju, tam ste odraščali, torej ste res odraščali v naravi. To bi težko rekla, da sem odraščala v naravi, ker v bistvu Dravsko polje oziroma tam, kjer ja živim, je precej degradirano okolje. Že v mojem času so bile postavljene hidroelektrarne, je območje, kjer je intenzivno kmetijstvo zelo razširjeno. Se spomnim v osnovni šoli, ne vem, prvi, drugi razred, ko smo celo hodili s kanistri po vodo, ko so nam gasilci vozili, tako da smo imeli onesnaženo vodo. Potem tudi smo imeli tovarno aluminija Kidrčeva, ki je prav tako spuščalo različne delce v ozračje, tako da smo imeli doma, ne vem, na mizi je mati počistila zunaj mizo, smo imeli že čez nekaj časa gor prah. Mogoče je tudi to vse skupaj, ko opazuješ in živiš v takem okolju, ko te tudi bolj popelje do tega, ne, kje so pravice in pa potem tudi ta odnos do narave, da v bistvu ne, si rojen v praznem okolju. Kakšen je bil vaš mladostniški oziroma otroški mladostniški odnos do narave?
Jaz mislim, da zelo pozitiven, imela sem ga zelo rada, sem tudi odraščala na kmetiji, kjer se je vse dogajalo povezano z naravo. Že recimo moj dedek, ko smo, je bila ena gramoznica v bližini njihove hiše, kjer sta živela moja babica in dedek. In vsako leto so tisti gramoznici na polno pele žabe, takrat je dedek nazvedno vnukinje svoje peljal tja poslušati tisti žabi zbor. Tako da mislim, da so mi že doma to vcepli nekako, čeprav se po mojniti ne zavedajo. Ste potem zelo hitro že vedeli, da boste šli študirati biologijo in kemijo? Moja v bistvu prva želja je bila veterina, ampak žal na to nisem bila sprejeta. Potem pa sta bile in sem jaz rekla, dobro, potem pa ne grem študirati in sta potem moj oče in mati zbrala vsak še po en poklic zraven in potem je prišlo tisto, kar je zbral moj oče. Se pravi, učiteljski poklic, kar si je v bistvu on vedno želel. Potem ste začeli študirati na pedagoški fakulteti v Ljubljani. Tako. Kemijo in biologijo, kot že omenjeno. Tako. Zaposleni pa niste bili nikoli kot profesorica, ali? Sem bila in to kar 3 leta. Najprej sem učila na srednji šoli za farmacijo, kozmetiko in zdravstvo v Ljubljani. Potem pa sem še učila 2 leti, mogoče malo več, na srednji upravni administrativni šoli, kjer sem v bistvu poučevala biologijo, kemijo in naravoslovje. In kako je bilo poučevati? Poučevati je bilo lepo, ampak vse tisto zraven, kar je prišlo od vzgoje, starši in to je bilo najbolj naporno. Drugače pa z dijaki je bilo, ko smo se lotevali takih zadev, kot so bile naravovarstvene, oziroma smo tudi imeli biološki krožek, je pa bilo zelo lepo delati. Niste pa ostali v teh vodah? Ne, nisem in si tudi v bistvu več ne želim. Zakaj ne? Se pravim, zaradi tega psihološkega pritiska, ki ga danes ta družba v šolstvo bistvu povzroča. Učitelj več ni to, kar je bil nekoč, ki je imel avtoriteto in danes v bistvu imaš pol več opravka z starši pa z vsemi ostalimi zadevami. Potem vas je službena pot vodila kam? Potem me je službena pot vodila na Zavod za varstvo narave. In sicer najprej sem delala na območni enoti v Kranju, kjer sem tudi bila zaposlena na projektu. Po Kranju sem bila predstavljena na srednjo enoto, kjer sem v bistvu se ukvarjala zelo takimi sistemskimi, metodološkimi zadevami, postavljala metodologije, baze in mogoče stoji s kakimi večjimi problemi ukvarjala, tudi projektnimi. Potem sem tudi nekaj časa delala na območni enoti v Mariboru in potem je bilo to nekako zaključeno, moja dela na zavodu. Sem pa tam delala nekaj 6 let. Ta trenutek? Ta trenutek pa sem, v bistvu imam svoje SP, naravovarstveno svetovanje in trenutno delam za kampanjo Rešimo Muro, koordinatorica pri Svetovni organizaciji za ohranjanje narave, to je WWF in sedaj sem tu. O tej kampanji bomo v nadaljevanju oddaje še veliko več povedali. Morda še vprašanje, ta čas živite torej v Ljubljani. Ja. Kakšna je primerjava življenja v večjem mestu, pa recimo na Hajdini ali na Ptuju ali kje v naravi? V večjem mestu je življenje zelo stresno, tam so ljudje vsi naspidirani, vse mora biti hitro, to je tekanje, nikoli ni časa, potem skozi se nekaj dogaja, ko pa priješ potem iz mesta, pa se začne vse umirjati. Moraš v bistvu se sam zavedati, da si prišel v bolj umirjen prostor. S tem začneš se tudi sproščati. Kar se pa narave tiče, tam pa v bistvu daš vse negativne silnice te civilizacije ven. Narava je tista v bistvu, ki te sprosti, ki ti odzame stres in ti preusmeri misli v lepe zadeve. Pri svojem delu ste doslej verjetno obiskali oziroma si ogledali, proučevali tudi ne nazadnje veliko naravnih kotičkov, veliko okolja po vsej Sloveniji. Katera področja so recimo najbolj zanimiva, najbolj občuvana, kje je že kaj narobe?
Ja, res je, sem že kar videla nekaj takih kotičkov v Sloveniji in tudi v tujini, tako da imam tudi neko primerjavo, kako se kje dogaja. Jaz bom rekla, da še v Sloveniji imamo kar nekaj kotičkov, ko so zelo dobro ohranjeni, vendar pa glede na to, kako delujemo trenutno, zelo hitro vse izgubljamo, hitreje kot sploh lahko odreagiramo, da bi tudi kaj ohranili. So pa najbolj ohranjeni deli ponavadi tam, kjer so težko dostopni. Drugače pa to, kar pa, kjer pa ima človek vse pri roki, tam pa stvari zelo hitro izginjajo, na kar tudi nažalost kažejo državni monitoringi, ki se izvajajo za vrste in pa tudi habitatne tipe. Tudi celo vrste v Sloveniji izgubljamo, kar je zelo alarmantno stanje. Zato sem bila tudi zelo presenečena pred kratkim, ko je bilo, da smo med prvi 10, kar se tiče, da smo zelena Slovenija. Mislim, da tam marsičesa niso upoštevali. Če samo pogledamo sosednje države po Balkanu, navzdol zagotovo lahko trdimo, da imajo še marsikatera območja dosti boljše ohranjena in tudi celo mogoče boljše varstvo, kot pa se izvaja v Sloveniji. Nažalost, v Sloveniji še trenutno ima kapital prednost pred vsem, zato sem tudi recimo razočarana nad upravljanjem Triglavskega narodnega parka, ki dejansko po IUCN kategorijah, po naravnih vrednotah, ki ima res izjemne in lepe dosega merila narodnega parka, medtem ko pa glede upravljanja pa smo lahko zelo razočarani za naš edini nacionalni park in dosega tam krajinski park po IUCN kategoriji glede upravljanja, kar je v bistvu alarmantno stanje. Zelo radi se Slovenci primerjamo s tujino. Nekateri primeri so, ko smo Slovenci boljši od tujine, drugi na nekaterih področjih je tujina boljša od nas. Zakaj pravzaprav ne znamo najti neke stične točke oziroma področja, kjer bi te dobre prakse iz tujine, pa najbolj iz balkanskih držav ali iz katere druge zahodnoevropske države, potegnili k nam? Ponavadi je problem ta, da če rečem z temi zahodnimi državami, ko so zelo razvite in to, ne, one imajo že zelo močno uničeno naravo. Oni v bistvu varujejo zadnje ostanke, kar se tudi kaže v površini Nature 2000, ki jo imamo, če primerjamo se z Avstrijci, Nemci, Francozi, Slovenija smo na vrhu. In dejansko očitno v Sloveniji še imamo to miselnost, da moramo dati vse skozi, kar so dali pred nami, zato ker to je kao napredek. In ponavadi tudi gremo, oziroma naši poslanci, oziroma ti ljudje, ko hodijo v tujine gledati te primere dobre prakse, prinesejo samo kot neki tisto češnjo na vrhu smetane domov, ne pa cele zgodbe. In treba se zavedati, da imamo različna izhodišča in da tudi različno kulturo. Tudi glede na našo kulturo, kako smo se razvijali, je potrebno te prakse vnašati v Slovenijo. In ponavadi, ko pridejo kar nekje stvari prenešene, povzroča to konflikt v našem okolju in to so tudi veliki problemi potem tudi pri upravljanju narave v Sloveniji. Spet si bomo privoščili nekaj glasbe, potem pa gremo naprej. Rad bi živel kot mlinar na Muri, da dolg bil bi dan, da spet bil bi sam. Rad bi živel kot mlinar na Muri, da nič več se jokal ne bo. Čas ustavim, ko mislim na reko, ko nosi me val. So spomini, želim si živeti kot mlinar na Muri, da nič več se jokal ne bo. Ko zdaj hočem nazaj, kjer voda pomeni še več kot življenje in smrt, vidim cesto, ki vodila tja, kjer se bom med ljudmi. Rad bi živel kot mlinar na Muri, da nič več se jokal ne bom.
kot mina na Muri, da dobil bi dan, da spet bil bi sam. Rad bi živel kot mina na Muri, da nič več se jokal ne bo. Nič več se jokal ne bo. Nič več se jokal ne bo. Andreja Slameršek, ekologinja in naravovarstvenica in tudi koordinatorica kampanje Rešimo Muro, je naša gostja. Poslušalke in poslušalci, kdaj ste se vi prvič srečali z reko Muro in kakšen je bil prvi vtis? Z reko Muro sem se že prej srečala večkrat, in sicer najprej je bilo z, ne vem, že z mojimi starši, ko smo hodili v te konce, ampak to je bilo vse na hitro. Tisto, ko samo vidiš, da reka teče, se pelješ mimo. Potem v bistvu so me določene poti prinesli sem kot članica Društva za preučevanje ptic, ko smo hodili v te konce popisovati ptice. Potem pa tudi sem se udeleževala maratona v Radencih in takrat sem ponavadi tekla čez te most in pri tem gledala te mrtvice in pa samo reko. Sem takrat tudi, ko smo za ptice in to hodili, sem prišla tudi do reke. To je bilo za mene fascinantno, še posebej, kar se tiče mrtvic. To je res posebnost tukaj v tem delu. Zdaj pa v bistvu je že mi reka kar zlezla pod kožo, še posebej, ko imam za primerjavo ostale reke v Sloveniji, kot sta Drava in pa Sava. In Drava, vemo, da je popolnoma uničena, tam smo v bistvu izgubili 17 vrst rib zaradi izgradnje hidroelektrarn, zaradi tega tudi dosti bolj cenim Muro, kot reko samo. In pa tudi to, da še reka vedno teče, ima ogromno vode in tudi, kar me predvsem fascinira, da je tu izjemno biotska raznovrstnost, ki ne more pustiti ravnodušnega, po moje, niti ljudi, ki se ne ukvarjajo z naravo. Kakšna je res ta biotska raznovrstnost? Kaj vse najdemo v in ob Muri? Mura je izjemna. Jaz bi kar rekla, da je na vrhu biodiverzitete v Sloveniji. Ima izjemno število rastlinskih in živalskih vrst. Kar se tiče rib, recimo ima največ avtohtonih domorodnih vrst rib in sicer kar 51 od 76, kar je izjemna številka napram drugim. Potem tukaj so ogromne številke, kar se tiče hroščev, kačjih pastirjev, bistvo vseh teh vrst od ptic do tega, ker izjemni raznoliki habitati so tukaj v Muri. In Mura omogoča z svojo pestrostjo habitatu tudi izjemno število vrst na tem območju, kar jo daje na sam vrh nacionalne pomembnosti. Poleg tega tukaj najdemo cel kup vrst, ki jih najdemo v Sloveniji samo v tem delu, ki v bistvu Mura je samo v Muri je njihov življenjski prostor. In tako recimo so panonski pupek, potem ta vodna škarica, potem zelena deva, ki je vezana na vodno škarico, potem riba velika senčica, potem praprot plavajoči plavček. V glavnem, tu je bogatstvo res izjemno in tudi nekateri strokovnjaki rečejo, če hočeš kje najti novo vrsto, idi na Muro. In na Muri še vedno cel kup živalskih skupin celo ni raziskanih, nikoli ni bilo tukaj prisotnih strokovnjakov, ki bi se s tem ukvarjali, tako da Mura ena taka naša zakladnica in ne samo tako kot vrste, ampak na genetskem nivoju, na vrstni pestrosti, populacijah, naprimer pri ribah imamo tu največje populacije v Sloveniji, ne samo največje število vrst. Potem tudi, kar se tiče poplavni gost, je tukaj v Sloveniji največji. Potem imamo tukaj belo vrbovja, ta mehko lesna loka, ki v bistvu celo po habitatni direktivi, prednostni habitatni tip, kar pomeni, da je ogrožen na evropskem nivoju. In dejansko res karkoli pogledamo pri Muri, glede narave, je to ponavadi nas vedno preseneča pozitivno. Rekli ste, da je marsikaj še neraziskanega. Je interes, da bi se raziskalo in kdo bi potem to raziskoval? Interes je.
raziskovali bi strokovnjaki, vendar, kot vemo, pri naravi vedno zmanjka denarja in ponovadi je problem ta, da ni denarja, da bi res lahko ti strokovnjaki šli in dodobra raziskali Muro. Te raziskave pa lahko dela potem kdo? Strokovnjaki, ki jih imamo na univerzah, konc koncev pa tudi, če kakega strokovnjaka v Sloveniji nimamo, lahko bi šli v tujino, ga poiskali, ampak jaz mislim, da imamo kar v Sloveniji dobro zastopano strokovnjako. Za vsa področja. Za vsa področja. Prej ste rekli tudi, da zaradi vseh teh danosti Mura sodi na sam vrh nacionalnega pomena. Ali je država, čeprav smo država vsi mi, spoznala ta pomen reke Mure? Država po moje ne. Medtem, ko pa Zavod za varstvo narave in mogoče tudi na Ministrstvu za okolje in prostor direktorat za naravo, za tebi pa verjela, da se zelo dobro zavedajo, kako pomembna tukaj narava na nacionalnem nivoju v Sloveniji. Zaradi tega tudi konc koncov Mura Natura 2000 in se tudi ogromno energije daje sem. Kot veste, tu je bil pred leti projekt Vetmen, ki je se zauzemal za obnovitev teh mrtvic, ker vemo, da so samo tu še ti taki habitati. No, na Dravi imamo nekaj še manjših, ampak dejansko tu je to bogatstvo. Če takole primerjate reko Muro z ostalimi rekami, ki tečejo po Sloveniji, ne samo z našimi, ki izvirajo pri nas, kakšna je? Oziroma, kakšne so druge reke v primerjavi z reko Muro? Ja, so drugačne. Jaz bi rekla, da Mura v bistvu že dobiva tudi napram drugim rekam pravo tisto širino nižinske reke v Sloveniji in to je tudi v bistvu, če primerjam za Savo in Dravo, zadnja slovenska nižinska reka, ki v Sloveniji nima energetskih pregrad in jaz upam, da bo tudi pri tem ostalo, zaradi tega, ker potem nimamo več ničesar, bomo izgubili vse. Drugače pa tudi druge reke so zelo pomembne. Vemo, da Slovenija smo vodno bogata dežela in če že drugje slabšamo stanje, ne samo na naravi, ampak tudi vpliv na človeka, mislim, da je zadnji čas, da se začnemo boriti, da saj nekaj ohranimo. Poleg tega pa tudi, če gledamo Drava in Mura, imata izjemno slabo stanje podtalnice. In če primerjam Dravo in Muro, Mura še manj potencial, zaradi tega, ker tu je samo stvar tega, da se intenzivno kmetijstvo začne spreminjati v ekstenzivno oziroma ekološko in bo se problem tukaj rešil. Medtem, ko na Dravskem polju tudi, če začnemo z ekstenzivnim kmetovanjem in tem, še vedno bomo imeli probleme zaradi hidroelektrarn, kajti zaradi postavitve teh hidroelektrarn je prišlo celo tudi do spremembe tokov podtalnice. Podtalnica je začela tudi v bistvu, ker hidroelektrarne ustavijo rečni tok, je začela tudi v bistvu dejansko gnit, bi lahko rekli. Rádio.
Andreja Slameršek, naša gostja v nedeljski kuhinji, poslušalke in poslušalci. Prej smo že rekli, da ste koordinatorica kampanje Rešimo Muro, pa povemo še nekaj več o tej kampanji. Kdaj se je pravzaprav vse skupaj začelo in zakaj? Jaz bi malo še šla nazaj, preden kampanja se sploh začela. Mi smo že eno leto zelo intenzivno, mogoče že celo več, delali na teh zadevah za Muro. In ker smo ugotovili, da v bistvu kot prostovoljci je nemogoče se boriti proti takem elektrolobiju, smo ugotovili, da rabimo denar in da dejansko eno osebo, ki bi se prav ukvarjala samo s tem. Zato smo šli v sosednjo državo in to je Avstrija in smo jih prosili po moje več kot eno leto, da rabimo pomoč, pa če nas bi lahko finančno podprli. In predvsem so to, moram povedati, da to zasluga lokalnih tukaj nevladnih organizacij in posameznih oseb, ki jim ni vse eno, ki so dali res izjemno veliko truda in so si borili ta denar. Potem pa tudi je bilo tako, da so si ti ljudje tukaj izbrali, kdo bi vodil kampanjo, tako da nisem bila jaz tista sama, ki sem se javila pa rekla, da bi vodila to kampanjo, ampak so me izbrali ti ljudje tukaj, ker so me že poznali od prej, glede na moje izkušnje in to in so ugotovili, da sem primerna za to. Začeli pa smo uradno s kampanjo potem 9. aprila z spustom po Muri, z raftingi. In takrat se je v bistvu začelo to zares, da smo imeli potem enega človeka, ki je lahko se potem posvetil vsem področjem, ki so potrebna pokrivati, zato da lahko obranimo Muro. Se pravi, to je vse od pravnih zadev do zaveščanja javnosti, do organiziranja dogodkov z namenom zaveščanja javnosti in pa se pravi vse, kar je potrebno, da bi lahko ta kampanja uspela oziroma da bi rešili Muro. Kakšen je namen te kampanje? Zdaj preprost odgovor bo verjetno, da rešimo Muro. Preprost odgovor je, da rešimo Muro, ja. Ampak ta kampanja je tudi bila z namenom za to, da se spelje do konca postopek razglasitve biosfernega območja Mura-Drava-Donava. Ampak tu moram povedati, da so izjemno nalogo opravili spet lokalci. Kot vemo, je bilo na konci problem pri razglasitvi te biosfere, ker je Kmetijsko-gozdarska zbornica Slovenije, Murska Sobota, nasprotovala razglasitvi biosfere, ampak očitno ima to Pomurje res veliko ljudi, ki se zavedajo pomena ohranjanja tudi kmetijskih zemljišč ob Muri. So se potem zbrali tukaj ljudje, ki so dejansko potem se aktivno udeležili sestanka tudi na Ministrstvu za okolje in prostor, kjer so se v bistvu zoprstavili Kmetijsko-gozdarsko zbornici. Prišli so s podpisi od vseh tipov kmetovalcev, se pravi od permakulture, ekoloških kmetovalcev, intenzivnih kmetovalcev, integriranih in pa tudi kar nekaj teh lokalnih nevladnih organizacij. Tako da oni so potem uspeli speljati ta postopek do konca, zato da je potem vlada tudi potrdila, ker kot veste je vlada prej dvakrat umaknila z dnevnega reda to razglasitev biosfernega območja, tako da pol v tretje očitno gre rado in tukaj so opravili spet lokalci svoje delo, tako da čestitke. Vendar pa to biosferno območje Mura ni bilo edini razlog za kampanjo Rešimo Muro. Res je, ni, v bistvu je bil ključni razlog rešiti Muro pred hidroelektrarnami. To je bil ključni razlog, drugače pa še imamo zraven tudi idejo, da bi revitalizirali Muro med temi vodnimi nasipi, ki že obstajajo. Namreč prednost te Mure je prav v tem, da še ima izjemno veliko prostora med temi visokovodnimi nasipi, protipoplavnimi. S tem bi tudi, če bi Mura se revitalizirala, bi tudi rešili okoljske probleme, s katerimi se Pomurje trenutno obada, se pravi upad podtalnice, poglabljanje rečne struge, kar so tudi dokazali v predhodnem projektu Biomura, prav s temi revitalizacijami na avstrijski in slovenski strani. Tako da, poleg tega pa jaz tudi menim, da to tudi najboljša priprava na te podnebne spremembe, ki se že dogajajo. Namreč vemo, da ohranjeni ekosistemi so tisti, ki bojo te vplive podnebnih sprememb lahko najbolj milili oziroma jih omilili. Kajti vemo, da podnebne spremembe niso samo ogrevanje ozračja, ampak to bo pomenilo potem suše, poplave, se pravi, nastajal bo neki kaos iz danes na jutri, to ne pomeni, da bomo imeli za non-stop 20 stopinj, ampak bojo temperaturne ekstremi in če bomo imeli ohranjene ekosisteme, bo to tudi po moje najboljša pripravljenost na vse te katastrofe.
ki lahko da se bojo zgodile. Omeniti moramo tudi, da ste nevladne organizacije junija letos pozvale Ustavno sodišče, da razveljavi uredbo za izgradnjo hidroelektrarn na Muri. Kje so zdaj ti postopki? Se je že kaj premaknilo, se že kaj ve? Kako je s to uredbo? Na žalost še nič ne vemo. Upamo pa, da bo Ustavno sodišče čim prej odreagiralo in vzelo zadevo v roke. Namreč tukaj gre za kršitev kar nekaj stvari. Tu ni samo kršitev na naravi, ampak po podelitvi tudi same koncesije. Namreč za to koncesijo ni bilo izvedenega javnega razpisa, ampak je bila podeljena kar hidravskim elektrarnam. Drugače pa tudi ni bila nikoli narejena za to uredbo celovita presoja vplivov na okolje in tudi, ne vem, če se spomnite, je bilo pred par meseci, ko je en izmed poslancev tudi postavil poslansko vprašanje, ali je bila izvedena celovita presoja vplivov na okolje za to uredbo. Vlada je dala zelo slab odgovor, celo bi jaz rekla nepravilen, mogli bi jasno odgovoriti, ne, ni bila izdelana celovita presoja vplivov na okolje, bile so pa izdelane delne študije, ki pa vse ukažejo na uničujoč vpliv oziroma na zelo velik vpliv na to območje. Zakaj je Mura tako zanimiva dravskim elektrarnam? Zdaj, če so samo oni edini bili, ki so jih želeli postaviti na reki Muri. Jaz mislim, da je to samo ta moč, da so oni toliko močni in to je spet ta kapital od zadaj, tako da pa še verjetno kaki kolegi na potrebnih mestih, zato da lahko do tega prideš. Tako da jaz mislim, da tu ni dobenih nekih poštenih razlogov za to, zakaj prav dravske elektrarne. Tu je pač vedno denar od zadaj. Energetsko Mura je dovolj močna, da proizvede ne vem koliko energije? Strokovnjaki pravijo, da ne. Jaz ne morem to ocenjevati, ker jaz sem pač biolog, jaz lahko povem, kaki vpliv ima na naravo. Medtem, ko pa strokovnjaki, ko govorijo o tem, dejansko povejo, da to je sploh škoda, dejansko škoda reke za nič proizvedene energije. Poleg tega Pomurje, Slovenija, bom rekla, ima dovolj električne energije, smo celo izvozniki. Edino lani smo bili prvo leto uvozniki, pa še to piše v poročilih, da zaradi tega, ker je na zunaj trgu električna energija cenejša kot v Sloveniji. Drugi razlog pa še je bil, da uvaža se električna energija za to črpalno elektrarno v Avčah. Če se še vrneva k kampanji Rešimo Muro, katere so bile potem še druge, kakšne aktivnosti, kar nekaj dogodkov ste letos pripravili. Prav je tudi, da jih omenimo. Ja, pripravili smo kar nekaj dogodkov, da upam, da se bom spomnila vseh. Najprej smo imeli rafting na Muri, potem smo se udeleževali tudi tak vmes dogodkov, smo imeli v Cmureku na Tratah, kjer so se umetniki slovenske in avstrijske strani predstavljali svoja dela na temo Mure. Potem smo imeli plavanje, big jump, veliki skok v reko Muro. Imeli smo še filmski večer v Murski Soboti, to je v bistvu bil začetek filmske turneje, ki še jo pripravljamo. To smo imeli 1. oktobra, je bilo tudi tako malo širše nareto, kjer smo povabili zelo veliko strokovnjakov tudi na ta dogodek. Drugače pa smo še naredili potem v Beltincih en manjši filmski večer, ki je tudi nekako kot začetek še po ostalih občinah, kjer nameravamo narediti. Se pravi, filmski večer še nameravamo izpeljati v vseh občinah, ki so del biosfernega območja. Če zdaj še res nekaj o tem biosfernem območju Mura poveva, kmetje so oziroma kmetijsko-gozdarska zbornica mu je nasprotovala, vi se zavzemate zanj. Kaj prinaša in kako bi res pomirili tiste kmetovalce, ki pa so proti temu? Tiste kmetovalce, ki so proti temu, bi pomirila s tem, da dejansko biosfera nima za sabo nobene zakonodaje. Temelji izključno na slovenski zakonodaji. Kar pomeni, da se bo varovalo območje, glede na območje Natura 2000, ki že ima neke varstvene cilje, neke varstvene usmeritve, ki se pač morajo izvajati, zato da se cilji dosegajo. Poleg tega ima Mura tudi naravne vrednote, lokalnega in državnega pomena, ki jih je tu po zakonodaji tudi potrebno ohranjati. Tako da z tega vidika zakonodajnega, birokratskega ne prinese biosfera čisto nič novega.
To je popolnoma prepuščeno državi, kako bo to zadevo peljala. Videla pa sem recimo, da ima Pomurje tudi v svojem razvojnem programu noter zapisano razglasitev krajinskega parka. Ampak to spet ni stvar biosfere, to, če bo se do tega pripeljalo, bo vlada tista, ki bo določila. Poleg tega pa vemo, da trenutno se že v bistvu celi svet zaveda in tudi so gospodarske škode zaradi tega negativnega delovanja človeka in sprejema tudi izjemno nekatere stroge cilje Evropska unija sama. In sicer naprimer prek vodne direktive, prek nitratne direktive, prek direktive za pitno vodo, protipoplavne direktive, habitatna ptičja direktiva. V bistvu nam že Evropa cel kup zahtev daje. Tako da kot biosfera sama ne prinaša omejitev, omejitve bo prinašale druge zakonodaje. Bom pa rekla, je pa biosfera ena velika priložnost za to območje. Namreč reke imajo, kako narečemo, multifunkcionalne lastnosti, ne samo, da nam zagotavljajo vse ekosistemske storitve, ki se jih niti ne zavedamo, se pravi čisto vodo, ker reke imajo samo čistilno sposobnost, potem, da nam lahko tudi potem lokalno, vplivajo na lokalno klimo, vplivajo na lokalni pridelek. V glavnem, kolikor se bo tu prebivalci znali spopasti z biosfero, je to lahko izjemen začetek za neko boljšo prihodnost v tem območju, kajti biosfera bo pri nas prinesla, če se bojo znašli tudi kakšne projekte in s tem tudi finančna sredstva za razvoj tega območja in pa tudi za razvoj prav zato, da bojo ljudje tukaj lahko zaživeli, da bojo ljudje imeli nekaj od tega. Če bojo hidroelektrarne, bo to stvar samo hidroelektrarne. Lokalci ne bojo imeli popolnoma nič. Ko bojo hidroelektrarne zgrajene, bojo že tako izgubili tukaj nekaj delovnih mest. In sicer ljudi, ki danes živijo od turizma in od te reke. Poleg tega biosfera ima neko filozofijo, da bi za trajnostni razvoj, pospeševanje trajnostnega razvoja, se pravi tudi kroženje, nekako, ker vemo, da danes ta globalizacija uničuje od pitne vode do vsega in kot neki taki ekosistem, ki bi deloval sam sebi, se pravi kroženje vsega znotraj. Kar pomeni, če bo kmet prideloval pridelke, jih ne bo iskal nekje zunaj od nekoga, ki bi odkupil te pridelke, ampak se bi ti pridelki prodajali znotraj območja, tako kot imajo na primer v sosednjih državah. Se pravi, kmetje bojo dostavili, ne vem, gostincom, potem turističnim kmetijam, lokalna ponudba. Potem tudi gre tu za šole, gre za vrtce, za vse. Namen je v bistvu, da se vzpostavi neko tisto kroženje vsega v tem območju in da se pač tega ne uničuje. Ne? To vse v bistvu je dodana vrednost prebivalcem, kajti če bomo tako delali, če bo se tukaj tako delali, si lahko zagotovite eno varnost po pitni vodi, varnost po zdravi hrani, kajti vemo, da danes vsi ti Lidli, Hoferi in te velike trgovine nam prodajajo zelo nekvalitetno hrano, vprašanje, če temu sploh lahko danes rečemo hrana še, in je tudi žalostno, da to hrano potem raje prodajamo, ki je tukaj pridelana in kvalitetna, jo prodajamo ven, če pa bi jo ohranili tukaj, pa bi se tudi lokalno prebivalstvo imelo ogromno tega. Poleg tega pa je biosfera kot sama prenaša tudi prepoznavnost temu območju in to svetovno prepoznavnost. Namreč to je del programa Človek in biosfera pod okriljem UNESCO. To je svetovna nevladna organizacija, ki se zavzema, se pravi, za človekove pravice, za ohranjanje biodiverzitete in to z da bi človek živel z naravo, kajti vemo, da življenje brez narave ni možno, kajti narava nam daje tiste osnovne dobrine, da lahko sploh preživimo. Yeah.
Koordinatorica kampanje Rešimo Muro Andreja Slameršek, veliko ste že povedali o kampanji, pa o reki Muri. Povejmo še to, da ima kampanja tudi nekaj zelo znanih podpornikov. Tako je. In podporniki izvirajo, se pravi, iz tako naravoslovnega kot družboslovnega področja. Najme podporniki omenim dr. Janeza Potočnika, ki je bil tudi evropski komisar za okolje. Danes je sopredsedujoči Mednarodnega odbora programa Združenih narodov za okolje za vire in nekdanji evropski komisar za znanost, raziskave ter okolje. Potem imamo dr. Damjana Denac, ki je tudi direktor DOPS, ornitologa, ki prav tako izjemnega pomena za naravo. Potem dr. Mitja Kaligarič, ki je profesor botanike na Univerzi v Mariboru. Potem dr. Rajkota Slapnika, ki je malakolog, se ukvarja z mehkušci, se pravi z polži in školjkami. Potem dr. Andrej Gogala, entomolog, se pravi se ukvarja z žuželkami v Prioslovnem muzeju Slovenije na konstitutu za nevretenčarje. Dr. Urbana Šilca, botanika na Biološkem inštitutu Jovana Hadžija, dr. Neca Jogana, prav tako botanik z biotehniške fakultete v Ljubljani in je tudi član Botaničnega društva Slovenije. Potem pa še naj tudi omenim še dr. Mojco Hrovat, limnologinja, se pravi, ki se ukvarja z vodami, čeprav je predsednica društva Dinarikum, ki se ukvarja z velikimi zvermi. Potem imamo tudi Nino Erbido, predsednico Slovenskega odonatološkega društva, društva, ki se ukvarja z kačjimi pastirji. Potem pa še naj omenim nekaj tudi predstavnikov iz področja družbe oziroma kulture. Med temi imamo kar nekaj glasbenikov, kot je na primer Vlado Krslin, Vlado Poredoš, potem skupina Dežurni krivci, Mojera. Omenim še naj umetnike, kot so Art Jurak, Robert Jurak. Potem nas tudi podpira Elica Horvat, ki je direktorica Zavoda za turizem in kulturo Beltinci, kajti, če bi prišlo do izgradnje hidroelektrarne, bi bila tudi kulturna dediščina poplavljena. Lahko še omenimo morda tudi doktorja Lča, ki je v bistvu zaposlen na Prioslovnem muzeju na Dunaju, ki je tudi sodeloval v bitki Hajnburg, za Hajnburg, če ste slišali, na Donavi, kjer so želeli prav tako izgraditi hidroelektrarno. Tam je bil v 80 letih izjemen upor, se je več kot 5000 lokalnih prebivalcev uprlo izgradnji tega škodljivega projekta. Na koncu je to zraslo v vse državno borbo za reko, je šlo na ulice tudi na Dunaju, na koncu 40.000 ljudi in jim je uspelo ohraniti to bitko, ki, če primerjam z današnjim dnem, recimo to, kar se dogaja v Sloveniji, je zgodba zelo podobna. Tam se je prav tako študije vse kazalo, da je vpliv uničujoč, kljub temu se je potem država, ne glede na vse, so se odločili, da bi ta projekt speljali, ampak glede na njihov protest jim je k sreči to uspelo. Omenim še lahko tudi danes podpira dr. Sonja Bezjak, vodja iz muzeja Norosti Trate, prav tako naravo. Potem nas še pa podpirajo tudi iz drugih društev in sicer na primer Slovenski forum, Društvo za energetsko ekonomiko in ekologijo, Gorazd Marinček, potem nas tudi podpira Alpe Adria Green, prav tako ena nevladna organizacija. Poleg tega nas tudi imamo Roka Rozmana, našega kajakaša, olimpionik, ki je tudi bil z nami na štartu na Muri, ko smo imeli prvi spust po Muri 9. aprila. Omenim naj tudi, da nas podpirajo, se pravi, lokalne organizacije, ki živijo danes od Mure, kot je Mura Mar, ki se ukvarja z raftingi, z vožnjo po Muri. Hkrati pa nas tudi podpirajo, se pravi, z vsem srcem tudi ljudje, ki so ribiči. Tako nas podpira Ribiška zveza. Podpirajo nas tudi ti lokalni, kot je Boris Bezjak, ki je tudi inženir gradbeništva konc koncev. Imamo podporo izjemno veliko, prav tako nas tudi podpirajo ekološke kmetije.
kmetje, kot je naprimer kmetija Mir Grund, ker ima ekološko-etično pridelavo hrane. Tako da ta nabor podpore je izjemen. Moram pa še povedati, da tudi še prihajajo podpore. Podpira nas tudi že več kot 50 nevladnih organizacij, ki so prav tako iz vsega področja, skoraj vse živalske skupine imamo pokrite pri tej kampanji. Moram pa tudi povedati, da imamo izjemno podporo zunaj, se pravi sosednjih držav, Hrvaške, Madžarske in Avstrije. Kar ti predstavniki so tudi prišli na ta filmski večer kot ambasadorji reke Mure in bistvu bomo tukaj skupaj dejansko se povezujemo, se širimo, naše vrste se jačajo, tako da mi verjamemo, da bomo uspeli s tako podporo. Posamezniki, ki bi jih še to vaše delovanje kampanje Rešimo Muro zanimalo, vam še lahko izrazijo to podporo, se lahko obrnejo na vas, povejo, jaz bi rad bil podpornik kampanje in kaj potem morajo storiti. Tako, vsaka podpora dobrodošla, ker vemo, moč je v množici, tako da vsi, kjer si želite, lepo vabljeni, to naredite tako, da pošljete meni na elektronski naslov, da želite podpreti kampanjo, pošljete, če ste kot posameznik, pošljete sliko in zraven zapišete nekaj za ohranitev Mure. Kot nevladne organizacije oziroma kakršnekoli organizacije pa nam lahko tudi dovolj pošljete samo logo. Vsi kontakti pa so na spletni strani Evropske Amazonke, se pravi kampanje Rešimo Muro. Dokdaj bo trajala ta kampanja? Mi si želimo, da bi se končala čim prej, namreč to je zelo naporno, zahteva izjemno veliko energije. Poleg tega je tudi to zelo, tako, kako bi rekla, ukvarjajo se vse z negativnimi zadevami, ne? Ni jih to veliko veselja zraven, zato si mi sami moramo narediti, ne? Moramo pozitivno razmišljati in se tudi zabavati pri teh zadevah. Verjamem pa, da bo to trajalo še kar nekaj časa in upamo, da bo čim prej gotova ta zgodba. Spet si bomo privoščili nekaj glasbe, zaigral in zapel nam bo eden od podpornikov kampanje Vlado Kreslin. Vprašanje kratko razjeda, odgovora ne da. Ali na breg, ali v vodo. Al to, al ono, povej mi draga, kaj naj zdaj storim. Kako tem sila temnim obeži, ne odnašo prehitro mura mojih dni. Oba mi obrni, še
ljubezen moja, prav potiho obrne stran glavo. Pusti me samega, samega z vodo. Kjer more valovi bregove lastne izpodjedajo, šumiči krogi vrtijo moje telo. Še prehitro mora mojih dni. Obrni, obrni še kamena dva, saj spet čez nekaj mojih let se vidi. Šaj prehitro mora mojih dni. Obrni, obrni še kamena dva. Andreja Slameršek, ekologinja in naravovarstvenica, je v našem studiu, poslušalke in poslušalci. Andreja, vi ste tudi predsednica Društva za proučevanje rib Slovenije. Tako je. Postala sem predsednica marca 2015. V bistvu moj namen je, ko sem prišla na društvo, je bil, da bi se začela ukvarjati z ribami, da bi se malo pobliže spoznala s to živalsko skupino, ki mi je bila v bistvu tuja in ne tuja. Namreč sem že v otroštvu, je moj oče hodil loviti ribe in sem hodila z njim. Zdaj sem si želela še malo to področje malo razširiti, poglobiti, vendar je to bilo neuspešno, kajti takoj, ko sem prišla na društvo, so se začeli pripravljati programe upravljanja sladkovodnih rib. In ko sem začela delati na teh pravnih zadevah, sem v bistvu ostala v tem toku in še danes, naprimer, nisem prišla do teh strokovnega dela z ribami. Se ukvarjam izključno z zakonodajo in tukaj mi je izjemno pomembno to, da zelo dobro razumem, poznam ekologijo. Tako da v bistvu dejansko za pripravljati zadeve potrebujem samo strokovnjake okrog sebe. Trenutno mi zelo veliko pri tem pomaga na strokovnem nivoju dr. Metka Povš, ihtiologinja, ki je v bistvu naša edina slovenska prava ihtiologinja. Drugače pa društvo zelo intenzivno delamo na vseh vodah v Sloveniji, kar se tiče vse, kar je povezano z ribami, ribjimi habitati, namreč izgubljamo jih izjemno hitro, tako se tudi vključujemo v načrte upravljanja voda, potem teh protipoplavne ukrepe, ko so bili ta intervencijski načrt za protipoplava, ko so začeli zelo na hitro kar regulirati reke in jih urejati na zelo nestrokoven način, se odzivamo na take zadeve in pa tudi na onesnaževanja. Kdo so člani in koliko vas je? Člani smo zelo pestri, vse možnih, prihajamo iz vseh možnih sfer. Smo majhno društvo še zaenkrat, štejemo 25 članov. Večino od teh tudi aktivno delujemo in pač poskušamo v tej skupinici narediti, kar se da.
Namreč pri nas je malo ta problem, da pri preučevanju rib je potrebno tudi ribe izlavljati. Ne moreš, na primer, tako kot pri pticah, ko vzameš daljnogled in greš na teren in opazuješ, ampak dejansko tu moreš biti že, ker gre za elektroizlove in take zadeve. Tu ne moramo pridobivati na tak način mladih članov, to je v bistvu en naš taki minus, zato pa pridobivamo potem več takih ozaveščenih ribičev, kar nas zelo veseli, namreč to so ljudje, ki na terenu dejansko so prisotni, imajo ogromno znanja, kaj se na terenu dogaja in si tudi srčno želijo nekaj izboljšati na tem področju. Med ribiči so tudi, bi lahko rekla, celo naravovarstveniki. Prej ste že omenjali, da izgubljamo tako ribje vrste, kot tudi habitatne tipe. Torej, nekako se ribam slabo piše v naši državi. Ribam se piše zelo slabo. Bi najprej mogoče še začela s tem, da v preteklosti smo imeli težave z onesnaževanjem naših rek, je bilo največ, vendar pa zaradi te stroge zakonodaje in tega se začelo stanje na naših rekah močno izboljševati, kar se onesnaževanja tiče. Smo pa začeli zelo hitro izgubljati še zadnje ostanke ribjih habitatov, se pravi, to so reke z vsemi svojimi strukturami, to so od prodišč, ki so v različnih sukcesijskih fazah, se pravi, od tistih golih do malo bolj poraščenih in zelo poraščenih, potem rokavi, mrtvice. Namreč ribe za svoj razvoj, za svoje preživetje, potrebujejo zelo pestre habitate, ni jim dovolj samo struga, potrebujejo tudi dele z bolj počasi tekočo vodo, bolj plitve dele, namreč mladice se potrebujejo drugačne življenjske razmere, kot pa naprimer odrasla žival. Zato je izjemno pomembna ta pestrost rečna, kajti reka ni samo glavna struga, ampak še vse zraven, kar pride od teh, kar sem zdaj naštela, mokric, mrtvic, prodišč in tako naprej. Danes se nam dogaja to, da v bistvu smo vse posod začeli reke regulirati ali jih pregrajevati. V primerih, kadar jih reguliramo, ponavadi tudi naredimo tako, da so reke ravne struge, kjer voda zelo hitro odteka skozi, kar tudi popolnoma spremeni življenjske pogoje. Za nekatere ribe potem začne reka prehitro teč, potem zgubijo se te majhne strukture, kot so skale, korenine, dreves, kjer se ribe tudi lahko skrivajo in tako naprej. Tako da to je ena, medtem ko z energetskimi pregradami, in pa tudi drugimi pregradami, pa v bistvu rečne ekosisteme spreminjamo v jezerska, kjer pa gre v bistvu za popolnoma spremembo okolja. Namreč v tem primeru se pa spremeni, najprej razsekamo samo reko, kar pomeni, da več te ribe, ki potrebujejo proste prehode, to so rečne ribe, reofilne jih imenujemo, ki potuje tudi na velike razdalje, potem več nimajo možnosti, da bi se selile gor in dol vodno, ponavadi gre to prav z namenom drsti, potujejo po vodotokih navzgor, kajti navzgor se ponavadi razmere spreminjajo. Z pregradami povzročimo tudi to, s tem, ko se voda upočasni tok, se zmanjša tudi vsebnost kisika, temperatura vode se začne dvigovati, torej se pravi, se ti pogoji znotraj reke popolnoma spremenijo, začne se eutroficirati, s tem, ker se zmanjša samočistilna sposobnost. Tako da, mislim, vsi ti posegi dejansko v vodotoke dejansko končujejo. Poleg tega tudi je problem to pri regulacijah, ko se odstranjuje obrežna zarast, tudi to vpliva na segrevanje vode. Vse te dejavnosti pa pol vplivajo tudi na podtalnico. Tako pa potem dobimo te, tako poslabšamo stanje tudi podtalnice in tako si ljudje zagotovimo slabšo pitno vodo. Potem pa potrebujemo kemikalije in vse, zato da to vodo nekako naredimo pitno. Povem še tudi to mogoče, da dosti krat se govori te ribice, metuljčki, ptički in tako naprej. Mene to zelo preseneče, namreč nikoli se ne razburja, ko kaki merilec, ko imamo naprimer zamerjanje nitratov, vsebnosti kadmija, teh strupenih kovin, tam se nihče ne razburja, da tisto pokaže, ne, tu pa so povišane vrednosti. Ne. V bistvu so ti organizmi pokazatelj stanja okolja. Kaj to pomeni za tudi človeka?
Se pravi, če neka vrsta zgine, je to pomeni to alarmantno stanje. Se pravi, nekaj se je zgodilo in tudi nevarno za človeka. Če povem samo primer, ko se je uporabljalo, če poznate škropivo DDT, ki se je uporabljalo proti zatiranje komarjev in pa tudi v kmetijstvu se je potem uporabljalo, so prav na ptiči vrsti ugotovili, da je to zelo nevarna substanca, kajti sokolselec, ko so to uporabljali, ko je začel močno padati, skoraj zginila vrsta, kajti ko je pristal na gnezdi, so bile lupine od jajc tako mehke, da ko je pristal, jih je polomil pod lastno težo. Takrat je postalo stanje alarmantno in takrat so začeli ukinjati DDT. Treba se zavedati, da človek je zelo trdoživo bitje in ponavadi prej vse v naravi zgine, preden pride do človeka. In te vrste so nam pokazatelji, nam povejo, ali imamo še dobro, ali moramo začeti ukrepati in začeti iskati, kje je težava, kaj se nam bo zaradi tega zgodilo. Problem pa je, da mi nikoli ne bomo mogli vedeti, kaj vse ta vrsta pomeni. Nobena vrsta ni brez namena na tem planetu. Vsaka opravlja svojo nalogo. In vse opravljajo nalogo za ljudi. One nam ustvarjajo življenjski prostor. Nismo si ga mi ustvarili. Nam je narava ustvarila. In s tem, ko uničujemo naravo, uničujemo samega sebe. Pluvamo v lastno skledo. Dobivamo to na različne načine nazaj, ponovaj se niti ne zavedamo, ampak samo potem iščemo denar, zdaj pa treba to ukrepati, pa treba tu izboljšati to stanje in tu zgubljamo ogromno denarja, ne vemo, kaj se je dejansko zgodilo, noben ne reče, to je bilo zaradi tega, ker je zginila tista vrsta in to je velik problem, potem pa pač zadeve se ponovaj rešijo toliko, da so ljudje zadovoljni, kljub temu, da imajo slabše stanje, kot so imeli prej, pijejo slabšo vodo, jejo slabšo hrano in tako naprej. Ekologinja in naravovarstvenica Andreja Slameršek, ki je naša gostja. Pred temle glasbenim predahom ste govorili o ribah, pa morda še vprašanje, glede na to, da ste rekli tudi, da je vaš oče veliko lovil ribe, ste jih tudi vi kdaj lovili? Ja, poleg njega sem jih probala. Kot otrok si radoveden in si želiš probati. Jaz sem imela tako eno manjšo palco poleg njega in sem pač tam namakala ob vodi. Ali pa tudi, ne vem, ko je šel zvečer loviti na grunt, se reče, smo potem skupaj gledala oni zvonček in je, v bistvu je bilo to, mi je največ pomenilo, da sem preživela z očetom v naravi in debata o naravi, kaj se dogaja. Tudi dosti krat sem šla poleg njega, pa sem se poleg njega kopala v reki Dravi, ker je hodil na Dravo. Tako da, ja. Pozdaj pa več ne.
Kopali verjetno ste se še? Kopali se nismo več zaradi tega, ker je pol prišlo eno obdobje močnih onesnaževanj na Dravi in smo enkrat, ko smo se vozili po brzicah, se spreplavali kar mimo jata mrtvih rib in takrat se je v bistvu zaključilo tudi kopanje. In smo imeli vedno pol nekak negativen odnos do tega plavanja. V reki namreč nismo vedeli, kaj to pomeni. Živeli pa smo tak že v takem okolju, ko vidiš, da je vse slabo. Kaj pa druge slovenske reke so še primerne za kopanje? Ja, to je dobro vprašanje. Naj bi bile, ampak prav včeraj sem se sprehodila ob Savi in videla tablo, da je kopanje zdravju škodljivo. V Črnučah pod mostom, kar me je izjemno presenetilo, namreč reka, ki zelo izvira v Sloveniji in pride samo do Ljubljane in je postavljena tabla kopanje zdravju škodljivo, kar me je zelo šokiralo, tako da mislim, da bomo tudi to malo mogli raziskati, kaj se v Sloveniji dogaja. Moram pa še povedati, da ena še stvar, tako kako me res skrbi, so načrti upravljanja voda, kjer so za vse od hidromorfologije do vrst naredili lestvice glede stanja. In lestvice so od zelo dobro, dobro, zmerno, slabo, zelo slabo. Razen pri tem, kako je onesnaženo z kemikalijami. Tam pa imajo lestvico samo zelo dobro do zmerno, kar pomeni, da če imamo zmerno, reko tam, kemijsko stanje, da to v bistvu lahko celo smrtno nevarno. To tako da dejansko, po moje, mi tudi v Sloveniji premalo resno jemljamo te zadeve, da se premalo zavedamo, da bistvo voda je naše življenje. Vemo, da brez vode živimo 3-4 dni, brez hrane 14 dni, 3 tedne. In po moje bi mogli dosti več dajati na vode. To, da se borimo pa kregamo ali intenzivno kmetijstvo da ali ne, to po moje sploh ni stvar vprašanja, ne moreš ti zastrupljati cele okolice, zato ker je tam tisto intenzivno kmetovanje. To bi Slovenija mogla si zastaviti še posebej cilje, zato da bi to izboljšala. Sem bila tudi pred kratkim v državnem svetu na eni predstavitvi, na enem posvetu, ki je bilo kmetijstvo in energetika in me je zelo presenetilo rezultate, ki so jih predstavili. Namreč Slovenija je imela zastavljeno, da bomo prišli na 25% ekološko kmetovanje. Ne vem, nismo dosegli se meni niti 10%. Za novo obdobje imamo zdaj cilj doseči 10-15% za ekološko kmetovanje. Medtem, ko sosednje države, kot so Avstrija, ki imajo dosti bolj uničeno naravo kot mi, so že zdaj recimo na 25% ekološkega kmetovanja. In me to preseneča, da naši ljudje, ki delajo za nas, ki bi mogli odločati v imenu ljudstva, v imenu tega, da je vsem nam dobro. Namreč to je intenzivni kmet, ki tam škropi, ne samo, da druge zastruplja tudi sam sebe in tudi svoje bodoče potomcom ne pušča nič dobrega. Tako da me preseneča to, da v Sloveniji v bistvu postavila še slabše cilje, kot jih je imela prej. Namesto, da bi še boljše, da bi še bolj zaostrila te zadeve. Namreč, če nemo vode imeli, polahko, ne, pole konec z nami. Ampak nekako imamo občutek, da pitno vodo, pa to, da je zdrava, jemljamo za samoumevno. Tako, jemljamo za samoumevno in po moje to zaradi tega, ker odpremo pipo in nam voda priteče. Ne zavedamo se, da ne, bi moglo biti pa stanje tako, kot je bilo nekoč. Vsaka hiša zunaj imeti studenec. In da si greš in si natočiš vodo, da spiješ z potoka. Ne. To tudi ni dobro, da imamo prek teh sistemov. Namreč tu noter celi kup kemikali, ne vem, odpreš, zavohaš klor. To ni normalno, to ni v redu. Določene količine klora so toksične, so prav tako strupene. Tako da to je zelo slaba... Dovolj, da pripričaš ljudi, da imajo v redu vodo, ampak to ni trajnostno, niti predstavljamo si, da nam vodo vodi in to vse odpoveva, potem pa ne moreš niti zunaj si natočiti vode. Jaz mislim, da bi še danes moglo biti tako, da bi vsaka hiša imela zunaj studenec in lahko natočila vodo in to bi tudi bilo v skladu s tem, ko smo zdaj dali v ustavo pravica do pitne vode, da imajo vsi pravico. Tukaj jaz edino pogrešam, da manjka beseda spredi čisto pitno vodo, ker te vemo, pitna voda lahko nesnažena in do menemu nič ne pomaga, če je onesnažena. Z tega vidika mislim, da je to pomanjkljivo. Je pa v bistvu zelo dobra namera in v bistvu nujna, kajti voda
do vode imamo vsi pravico, vsi smo rojeni enako na tem planetu, narava daje vsem enake možnosti, ne izbira med revnimi in bogatimi, narava poskrbi za vse, vsem daje vse dobrine. To, koliko koga pa potem omejujemo, pa odvzemamo, to pa je stvar ljudi in kapitala. Narava nam nič ne jemlje, narava nam vse ponuja. Stvar, kako pa delamo s temi stvarmi, kakve odnose imamo med nami, to pa je stvar ljudi. Glede na to, da je že ura takšna, ko je marsikje kosilo že pripravljeno, se še dotakniva te kuharske teme, kako je pri vas v kuhinji ponavadi ob nedeljah predvsem? Ponavadi ob nedeljah je juha, krompir, pa zraven, ne vem, ali kako meso, ali kaka riba in solata. To sami pripravite? Sama pripravim, ampak tudi, če je možno, se kdaj odpeljem domov in se pustim pocrkljati z mamino hrano. Mama vedno skuha še najboljše, verjetno. Mama vedno najboljše skuha, tako. Kaj pa kakšni priboljški? Slaščice, gurmanska prehrana? Pa ne vem, nisem jaz preveč na te zadeve. Meni je glavno, da dobim neko hrano, ko postanem lačna. Kar se tiče sladic, ja, imam v mesecih dneve, ko jih potrebujem v večjih količinah. Tako da, ja, drugače pa sem bolj ljubiteljca zelenjave in sadja. To pa obožujem. Vse te sestavine dobite potem pri lokalnih kmetih ali v veletrgovskih prodajalnah? Moram reči, da imam zelo veliko srečo, da moji starši in tudi moja babica še vedno ogromno pridelajo hrane doma, tako da čez poletje v bistvu sem preskrbljena, zato imam tudi malo krize čez zimo, ko prijem v trgovino in ne vem, kaj ne kupim, ker mi je vse grozno. Drugače se pa trudim, ja, da tisto, kar nimamo, da kupim pri lokalnih oziroma v Sloveniji od nekih kmetov, da tudi vem, kaj tisti delajo, da jim lahko zaupam, kaj ti vemo, da tudi ne moreš nažalost zaupati kar vsakemu. V bistvu navijam za slovensko hrano. Ekološko. Ekološko, tako. Čisto za konec, Andreja Slameršek, naravovarstvenica in ekologinja, pa še veliko drugega. Glede na to, da smo decembra, da se bliža leto 2017, kaj si želite v prihodnjem letu? V prihodnjem letu si želim, da bomo še bolj uspešni pri ohranjanju narave, kajti če bomo poskrbeli za naravo, bomo poskrbeli za sebe in to je to. Kajti če bo narava zdrava, bomo tudi mi zdravi, za to, da lahko živiš zadovoljno in srečno, moraš biti prvi pogoj zdrav in da lahko da počneš kar češ, je zdrave na prvem mestu in če bomo imeli zdravo naravo, bomo tudi mi srečni, zato upam, da bomo še bolj uspešni pri ohranjanju narave. Hvala lepa za obisk v studiu Murskega vala. Vam poslušalkam in poslušalcem pa želim le še dober tek in prijetno nedeljsko popoldne. Sončno jutro, ptiče pitje, lov šumiči nežno cvetje, na livadi srna se pasi. Vonj močvirni zrak prevejvle, pravlična meglica bejla, na livadi suncom se igra. Glasno žuborenje vdali, skoz vejivje lesk srebrni, me pozdravlja, nežno vabi me. Vjutro radosno zapojen, čije živa lova tvoje, moja rika k tebi zdaj hiti. Mira, voščica ti prišla, dober din. Mira, voščica ti prišla, lepi din. Mira, da bi prišla sam v prelepi raj. Mira,
počutim zdaj. Da uživljen v raji tvojem, da strminim premišljavljem, čarna misel v srci se zbidi. Ka zgibim te lekaj mira, ka te lekaj što zabira, in vokovje sužno vklenete. Zaječala bi narava, bisno zašumili lejsi, one milo plavo bi nebo. Žalost bi srce ovila, suza bi z oči kamila, te pa z Bogom, z Bogom mirski raj. Voščim ti še tisoč srečnih let. Mira, srečno poželim ti v širni svet. Mira, nikdar ne pozabim mladih let. Nedeljska kuhinja.